Jo, poletje se bliža in ziher iščete kakšna priporočila za poletno branje. Jaz sem pripravil 7 netipičnih namigov za branje na plaži, v senci, doma pod klimo ali pa doma pod tušem, kjerkoli vam že pač paše brat čez poletje. Netipičnih zato, ker ne verjamem v to stereotipno poletno branje lahkotnega požiranja knjig, ne da bi vedel, kaj bereš ali pa sam zato, da se zamotiš. Jaz, tako kot čez leto, tudi poleti rad berem stvari, ki so na tak ali drugačen način povezane z mojimi zanimanji in predvsem, ki mi dajo misliti, ker se mi zdi poletje odličen čas za refleksijo, pa tako za en miren, sproščen razmislek. Pripravil sem 7 knjig, najbolj, da kar začnemo. A ja, še to, moram se opravičiti, večinoma so knjige v angleščini. Samo 2 knjige sta v slovenščini, zato ker žal knjige, ki sem jih pripravil, niso prevedene v slovenščino. Tako da, če gleda kak prevajalec, prosim, dajte prevesti katero od teh knjig, ker meni so svetovne. Prva, s katero začenjam, je po mojem najnovejša izmed vseh teh. To je pa knjiga ameriškega stand-up komika, performerja Jerryja Seinfelda, Is This Anything?, v kateri je človek zbral vse svoje šale, ki so preživele zob časa. Seinfeld je znan po tem, da je zelo skrben arhivar svojih šal, ali se reče arhivist. Vidite, kaj berem knjige v angleščini. Človek, ki rad zbira svoje šale in jih zelo skrbno ureja, tukaj pa jih je potem razvrstil glede na desetletja svojih nastopov. Še več, potem bralcu ponudi tudi skozi spremno besedo oziroma uvodna poglavja teh desetletij, tudi pregled svoje kariere in svoj pogled na njegovo komedijo in komedijo nasploh. Meni je ta knjiga bila res noro všeč, pa ne zato, ker bi bil velik fan Seinfelda, še več. Večina njegovih stvari na Netflixu mi ni tako noro smešnih, ali pa tudi serija Seinfeld mi ni noro smešna. Oprostite vsi Seinfeld fani. Ampak mi je pa noro všeč, kako Seinfeld razmišlja, kako govori v intervjujih. Dol v opis vam bom dal še link do enega ali pa celo 2 podcastov, ki sem jih poslušal z njim, ki so mi čist odprl obzorja dela, ustvarjalnega dela. No, v tej knjigi me je pa najbolj navdušilo to, da sem prvič bral stand-up šale. Poleg tega pa sem dojel, da je v resnici res dober stand-up material, tako res tist najboljši, velikrat zelo soroden poeziji. Dobra šala, pa dobra pesem zame, vedno govorita o nečem temeljno človeškem, o nečem resničnem, sta zelo lucidni, s tem, da je šala potem vedno smešna, te na nek način preseneti, pesmi pa te lahko presenetijo še na druge načine. Zdaj, to je zelo površinski opis, ampak prvič sem to začutil med branjem teh Seinfeldovih for, poleg tega pa je ta knjiga ena redkih, med katero sem na glas umiral, ko sem jo bral. Res, večkrat sem se krohotal, delena sprašvala, kaj se dogaja, jaz sem pa sam bral Seinfeldove fore. Pa res, nekatere so mi bile izjemno lepe, tako kot če bi bral pesmi. Priporočam. Gremo naprej. Druga knjiga, ki vam jo priporočam, je knjiga francoskega matematika in zdaj tudi politika Cedrika Villania, ker sem jo bom dal. To je pa knjiga Rojstvo teorema. Jaz sem jo prebral v bistvu v kempu 2-3 leta nazaj in prebral sem jo na dušek, tako res takoj. Najbolj fascinantno mi je bilo spoznanje, kako razburljiv je lahko miselni proces matematika, ki odkriva nekaj novega, ali pa recimo znanstvenika, in to, kako zelo sorodno si je znanstveno raziskovanje z umetniškim ustvarjanjem. Jaz mislim, na podlagi te knjige, da je v resnici znanstveniku pa umetniku sorodno igranje, igra, temeljna aktivnost vseh ljudi in znotraj teh v bistvu dnevniških zapisov ali pa zelo dobro urejenega pregleda znanstvenikovega ustvarjanja, sem to zares dojel. Poleg tega se pa knjiga res vrhunsko bere. Priporočam. Gremo naprej. Tretja knjiga, ki vam jo priporočam, je v angleščini. Hiding the Elephant. Jim Steinmeier, avtor te knjige, je sam oblikovalec čarovniških iluzij, pa tudi zgodovinar magije. S tem, ko govorim magija, mislim ta magic v angleščini. In tale knjiga je bila za tega fantka v men, ki je vedno hotel biti čarovnik, pa mu to nikoli ni uspelo. Je pa pregled ali pa vpogled v zlato dobo čarovnije. Se pravi, v tist hip, ko so na odru prvič
uprizoril ali pa ki so čarovniki prvič pričarali duhove, ki so začeli žagati ljudi na pol in tako naprej in tako naprej. Poleg tega, da vam ta knjiga v bistvu pokaže, kako so vse te iluzije zgrajene, omogoči bravcu tudi, da res začuti, kakšno je bilo vzdušje tistega časa, kako močna so bila rivalstva med čarovniki in daje vam vpogled v zgodbe, ki so se razvijale ob tem. Skratka, meni je bilo res fascinantno brati to knjigo in vam jo, tako kot vse na tem seznamu, priporočam. Naslednja knjiga, četrta po vrsti in je istega avtorja, samo... z drugačnega mesa. Ta knjiga, The Glorious Deception, oziroma The Double Life of William Robinson, a.k.a. Chang Ling Su, The Marvelous Chinese Conjurer, govori, tako kot sem zdaj glihkar prebral, o enem neverjetnem performerju, Williamu Robinsonu, ki je poleg tega, da je nategnil ljudstvo, občinstvo, nategnil tudi svoje stanovske kolege in bil izjemno predan performer. Več vam ne bom izdal, ampak ja, živel je dvojno življenje zato, da bi spelil to svojo čarovnijo in to, kar je delal, je res neverjetno. Mene je navdahnila predvsem njegova predanost delu, poleg tega pa James Steinmeier res noro dobro piše. Potem, ko sem prebral ta Hiding the Elephant, sem takoj poiskal še to knjigo in evo, mogoče je tale knjiga, ta biografija, še najbolj podobna kakšnemu romanu, ki ga bereš z nekim pričakovanjem, z napetostjo, z negotovostjo. Jaz sem zelo užival in vam jo priporočam. Naprej, naslednja knjiga je na Kindlu, peta knjiga. Tale je pa knjiga, ki je nikoli nisem imel v fizični lasti, Contagious od Jonaha Bergerja. Knjiga o tem, zakaj se stvari primejo, to je njen podnaslov, pa v resnici o viralnosti. Zdaj, jaz o viralnosti veliko razmišljam, najprej kot opazovalec, kot gledalec spletnih vsebin, pol pa tudi kot ustvarjalec. In ta knjiga, poleg tega spet, da je zelo simpatično napisana, me je prvič zares prepričala, da moram kot ustvarjalec, zdaj pa ne bo to spletnih vsebin, recimo, ki se včasih trudijo biti čim bolj gledane, ali pa v končni fazi tudi vsega ostalega, kar počnem, skratka, da moram kot ustvarjalec vedno najprej razmišljati skozi gledalčeve oči. Se pravi, dati stran neka svoja hotenja, svoje ambicije in pomisliti na to, kaj bi res zanimalo gledalca. Poleg tega pa Jonah Berger zelo dobro po njegovem razdela ene temeljne lastnosti viralnih vsebin, poleg tega da pa še par hudih primerov iz čist poslovnega sveta, recimo primerov nekih neverjetnih restauracij ali pa marketinga, ki je bil viralen in v bistvu ves čas govori o organski viralnosti, o taki, ki ne pomaga financiranje, ampak ki pomaga beseda od ust do ust. Meni je bilo zelo zanimivo to brati. Če vas zanima ustvarjanje spletnih vsebin ali pa nasploh viralnost, toplo priporočam. Gremo naprej. Predzadnja knjiga, spet v angleščini, spet gledališka na nek način, čeprav je o klovnih. Ta knjiga je knjiga Clowns. In napisana je drugače, kot vse te knjige na seznamu. To je v bistvu serija intervjujev, sodobnimi mojstri klovnade, se pravi z vrhunskimi klovni. Meni je bila res všeč prvič že samo zato, ker sem zaradi nje odkril ogromno imen hudih klovnov, pa jih pol pogooglal naprej. Recimo tukaj sem prvič odkril Billa Irvina pa Davida Shinerja. Bom dal link do enega njunega hudega nastopa, oziroma ne, mislim, da celo cele predstave kar dol spodi v opis. Poleg tega pa so tle res legende, tako kot je recimo Oleg Popov, Slava Polunin, Miša Usov, Nola Rej, Angela De Castro in tako naprej in tako naprej. No, kaj je fascinantno v tej knjigi je, da izpraševalca Ezra LeBank pa David Bridell sprašujeta bolj ali manj enaka vprašanja 20 mojstrov klovnov, ti pa odgovarjajo tako lahko celo diametralno nasprotno. In čeprav je v moji glavi klovnada ali pa mojstrstvo klovnov nekaj, kar je zelo, zelo, zelo lahko strogo, rigidno ali pa se drži enih pravil, sem tukaj odkril, da temu sploh ni tako, oziroma, da si vsak ustvarjalec ta pravila zgradi zase. Zame je bila ta knjiga odličen pogled v komedijo, predvsem pa v misli ustvarjalnih klovnov, ki so mojstri svoje obrti. Velik navdih, priporočam. Clowns in conversation with modern masters. Masters, malo se mi zapleta jezik. Ok,
še zadnja, sedma knjiga na seznamu. Ta knjiga je pa Plan B, Boštjana Videmška. Zdaj, evo, te knjige nisem bral čez poletje, priznam. Sam, če bi jo lahko samem sebi priporočal še enkrat, bi jo hotel prebrati čim prej. Upam, da poznate to knjigo. V tej knjigi je Boštjan Videmšek s fotografom Matjažem Krivicem iz svojega popotovanja po svetu zbral res hude primere dobrih praks boja proti podnebnim spremembam, potem pa tudi opisal to litijevo revolucijo, recimo temu tako. Zakaj je bila meni zanimiva? Prvič zato, ker me tema res zanima, ker se mi zdi, da je podnebna kriza, kriza, s katero se moramo začeti soočati tako zdaj. Sem pa zaradi še parih stvari, to knjigo vrsti na seznam. Eden je sprememba politike pri nas in to, da govorijo veliko o podnebnih spremembah in o boju proti njim. Zdaj pa bomo videli, kako se bo to izigralo. Tretja stvar pa je ta, da sem na nek drug način doživel podobno, kot Boštjan opisuje v knjigi. Jaz sem med korono malo zgubil vero v ljudi ali pa v to, da res bomo rešili same sebe ali pa, da smo v nekem jedru dobri drug do drugega. Čez te primere, pa, ki jih Boštjan navaja, pa čez zgodbe malih skupnosti, sem pa prvič dobil povrnjeno to vero v boljši jutri. In zato je ta knjiga, knjiga, s katero zaključujem, res je huda, bere se k nič, poleg tega pa vam da misliti. Tako, to je bilo 7 mojih priporočil za poletno branje. Če bi katero knjigo res imel, pa je ne najdete, ali pa si je ne morete prvoščiti, ali pa karkoli, napišite dol spodaj v komentarje, ej, mene to ful zanima, pa vas najdem, pofočkam in vam jo z veseljem posodim. Sicer pa, če ste brali katero od teh, napišite spodaj, kako vam je bilo, kaj ste vi razmišljali o branju, ali pa če imate kakšna svoja priporočila, so vedno dobrodošla v komentarjih. Se vidimo v naslednjem videu. Čau!